Tukaj pred mano vidiš naš nov izdelek, imenovan Detox Kompleks. Odkot izvira to ime Detox Kompleks? Zaradi tega, ker je v bistvu kompleks aktivnih sestavin s sinergijskim delovanjem na drugo fazo razstrupljanja. In ta druga faza razstrupljanja poteka v jetrih in vse te sestavine, ki so v njem, lahko ti jih naštejem, kalcijev D-glukarat, nacilcistein, izvleček pegastega badlja, taurin, betain in alfa-lipoična kislina, imajo sinergijski učinek, da po številnih raziskavah lahko do 20% dvigne raven našega najpomembnejšega antioksidanta, imenovanega glutation. In ta antioksidant je zelo pomemben za izločanje vseh možnih oblik strupov, ki se znajdejo v našem telesu, ali iz okolja, ali nastanejo v telesu. Obenem pa dodatno kalcijev D-glukarat izboljša izločanje toksičnih oblik estrogenov, spravi ženskih spolnih hormonov, ki jih imajo moški in ženske in ima zelo, zelo močan vpliv na nabiranje maščobe niže od popk, boki, stegna, zadnjice in celulit, ki ga seveda nihče ne želi. Obenem bistveno vpliva tudi na izboljšanje stanja zamaščenosti jeter in nasploh na naše počutje, ki ga imamo recimo poslabšenega zaradi preobremenjenosti s toksini. Vzameš ga zjutraj in večer, pred prvim in pred zadnjim obrokom, ena kapsula, za bolj intenzivno kuro lahko dve, za individualna vprašanja pa sem vedno na voljo, tako da mi piši, poskusi ga, se vidimo.